Pozdravljeni! Povedala vam bom pravljico Anje Štefan, Bobek in barčica. Nekoč je živel Bobek in ta Bobek se je silno rad igral ob jezeru. Najrajši je bil kapitan, pa čeprav ni imel ne čolna, ne vesel. Spuščal je barčice iz ločja in jih spravljal v pristan. Nekega dne pa je sredi jezera zagledal čolniček. Bil je prazen in veter ga je gnal ravno v Bobkovo smer. Kaj takega, je rekel Bobek. Že od nekdaj si je želel, da bi se sam podal čez jezero. Sedaj pa meni nič, tebi nič, se sem primaje čolniček. Bobek je skočil ven, prijel je za vesla, takrat pa se je z brega oglasilo: Bobek, Bobek, še jaz bi šla s teboj. Bila je miška. In Bobek jo je kot vsak preudaren kapitan vprašal: Kaj boš delala na čolničku? Kako boš pomagala? Če se boš ti utrudil, bom veslala, se je znašla miška. In Bobek jo je vzel na krov. Prijel je za vesla, takrat pa spet: Bobek, Bobek, prosim, vzemi me s seboj. Zdaj je bila žabica, skoraj že skočila v čolniček. Bobek pa je rekel: Ja, kaj boš pa delala na čolničku, kako boš pomagala? Pot ti bom kazala, je rekla žabica. Jezero poznam kot svoj lastni žep. Z mano se nikoli ne izgubiš. In Bobek je vzel na krov še žabo. Prijel je za vesla, takrat pa se je spet oglasilo: Bobek, Bobek, še jaz bi šel. Zdaj je bil zajec. Zajca za mornarja? Je vprašal Bobek. No prav, naj bo, ampak najprej mi povej, kaj znaš, kako boš pomagal. Poslušal bom na vse strani, je rekel zajec. Grom in dež in veter bom slišal že oddaleč. Nevihto bom zavohal mnogo prej kot ti. Prosim, Bobek, vzemi me s seboj. In Bobek je vzel še zajca. Prijel je za vesla, takrat pa se je spet oglasilo: Bobek, Bobek, še jaz bi šla, prosim, vzemi me s seboj. Zdaj je bila lisica. O ne, tebe pa že ne vzamem. Samo prepirali se boste, kjer je lisica, tam je vedno križ. Lisica pa ga je prosila kot navita: Bobek, prosim, vzemi me, vse najlepše pesmice znam zapeti, nič se ne bomo prepirali, boš videl, kako bo veselo, vzemi me s seboj. In Bobek, dober kot je bil, je vkrcal še lisico. Prijel je za vesla, takrat pa je z brega zabobnilo: Še jaz, Bobek. Zdaj je bil medved. Joj, ti si pa prevelik, je rekel Bobek. Tebe moj čolniček ne zdrži. Kaj da ne, je rekel medved, kar poglej. In je skočil na čolniček. Čoln se je prekucnil, o gorje. Vsi so padli ven, še vesla so šla na dno. Vsi so plavali, Bobek, miška, žabica, zajec in lisica. Komaj so prišli do brega. Medved pa je kar obtičal tam v blatu in ni mogel verjeti. Ni čolnička, je rekel. In je vedel, da je kriv. Potem pa se je ozrl nazaj na breg in je videl žabico, ki je zmajevala z glavo, zajčka in miško, ki sta se kar tresla od mraza. In Bobka, ki je jokal v travi. Lisica pa ga je gledala tako grdo, da so ji kar strele švigale iz oči. In je rekla: Grozno, grozno, vse si nas spravil v nesrečo, Bobka si spravil ob čoln, skoraj bi nas utopil, grozno, grozno. Kako je bilo medvedu hudo, kar ni vedel, kaj bi. Potem pa je obrnil se je in je odšel, ampak ni pobegnil, samo po vrv je stopil
In potem je prišel nazaj z vrvjo in je rekel: čolniček bi privezal, pa ne vem kako. Pa je prišla žabica, prijela vrv, se potopila v jezero in privezala vrv na čolniček. In potem so vse živali močno potegnile in čolniček se je prikazal iz vode. Medved ga je obrnil, očistil in položil na vodno gladino. In je rekel: no, zdaj pa le veslajte. In res, vsi, bobek, miška, žabica, zajec in lisica, vsi so poskakali noter. Joj, kar ploskali so in cepetali z nogami, komaj so čakali, da bodo odpluli. Ja, medved pa je bil tako žalosten. Samo žabica se je obrnila nazaj in je videla medveda, sključenega v 2 gubi. Še pomahati ni mogel, tako je bil žalosten, tako mu je bilo hudo. In je rekla: pa sej ni sam kriv, da je tako velik. In potem je še bobek pogledal nazaj in je rekel: veste kaj, pa še mi ne gremo. Tako bo medvedu manj hudo. In res, odveslali so nazaj, skočili so na breg in potem so dolgo, dolgo časa gledali jezero. Takrat pa se je lisica nečesa domislila in je rekla: veste kaj, kaj pa če naredimo barčico, takšno kot tale čolniček, samo da bo večja, takšno, ki nas vse zdrži. Joj, bi se kdo lahko domislil česa boljšega? No, in potem so hitro skočili pokonci in so šli po orodje. So prinesli žeblje, pa kladiva, obliče, žage, barve in čopiče in so pričeli delati. Čudno dobro jim je šlo od rok. In še tistega dne je na bregu stala barka. Malce okorna, a kljub temu lepa. Vsi so skočili vanjo, vsi, tudi medved. In ja, ta je bila dovolj velika za vse. Prijeli so za vesla in odveslali. In da vam nekaj povem, tistega dne ni pela samo lisica, vsi so peli z njo, zagnano, veselo do neba. In tukaj se naša pravljica konča.